Pozdravljen! Danes se boš naučil, kako deluje tvoje telo in iz česa je sestavljeno. Zagotovo poznaš nekaj delov telesa. Lahko našteješ vsaj tri. No, pa poglejva, iz česa je sestavljeno naše telo. Okostje daje našemu telesu oporo in varuje organe, ki jih imamo v telesu. Sestavljajo ga kosti. Si vedel, da je tvoje telo sestavljeno iz več kot 200 kosti? Na kosti so pripete mišice, ki nam omogočajo, da se lahko gibljemo. Kosti in mišic ne vidimo, ker jih prekriva koža. Koža pokriva celo telo, varuje ga pred poškodbami, hkrati pa poskrbi, da nam ni prevroče ali premrzlo. Glava je del telesa, v katerem so možgani. Na glavi so tudi oči, nos, levo in desno uho, usta in lasje. Z očmi vidimo našo okolico, z nosom vohamo, z ušesi slišimo, z usti pa okušamo hrano. Poglej levo in desno. Kateri del telesa si premaknil? To je bil vrat, ki glavo povezuje s trupom. Na trup sta s kostmi in mišicami pritrjeni dve roki in dve nogi. Pomisli, kaj vse lahko počneš z rokami in nogami. Zagotovo si pomislil na hojo, tek, skakanje, prijemanje in še kaj drugega. V notranjosti svojega telesa pa lahko najdeš notranje organe, ki so skriti pod kožo, mišicami in kostmi. V glavi imamo možgane. So zelo zapleten organ, ki nam omogoča, da mislimo, govorimo, se premikamo in še marsikaj drugega. V trupu se skriva veliko notranjih organov. Svojo roko položi na prsi, tja, kjer imaš srce. Ali kaj začutiš? Zdaj pa naredi 5 počepov. Roko spet položi na srce. Se je kaj spremenilo? To, kar si začutil, je bilo utripanje srca. Srce je organ, ki skrbi, da po našem telesu kroži kri in ga oskrbuje s kisikom. Kadar se gibamo, srce hitreje utripa, ker mora telo oskrbeti z večjo količino kisika. Pljuča so organ, ki nam omogoča dihanje. Si že kdaj pihal balon? Kaj si naredil pred pihanjem? Kam je šel zrak, ki si ga vdihnil? Kaj pa se je zgodilo z zrakom, ko si napihoval balon? Ko zrak vdihnemo, potuje čez nos do pljuč, ki se napolnijo z zrakom in povečajo. Ko izdihnemo, gre zrak iz pljuč, ki se zmanjšajo. Si kdaj razmišljal, kako po tvojem telesu potuje hrana, ki jo poješ? Hrana v telo vstopi čez usta, kjer jo z zobmi prežvečimo. Potem potuje v želodec, v katerem razpade na čisto majhne dele. Te nato pridajo v tanko črevo, iz katerega po krvi potujejo po celem telesu. Hrana, ki je ne potrebujemo, pa gre do debelega črevesja in se izloči iz telesa. Pomembno vlogo v našem telesu imajo jetra. Pomagajo nam pri predelavi hrane. Ledvice pa iz telesa izločajo odvečno tekočino, seč. Izgledajo kot fižolčki.
V resnici so organi veliko bolj skupaj, tako nekako, kot jih lahko vidiš zdaj. Brez njih naše telo ne more normalno delovati, zato moramo zanje primerno skrbeti in se veliko gibati. Juhu! Prišel si do konca raziskovanja svojega telesa. Zdaj pa naredi še nekaj vaj, da ga malo razgibaš. Razmisli, katere dele telesa in katere organe si uporabil pri vajah. Zdaj pa skupaj ponoviva sestavne dele človeškega telesa. Oči, glava, želodec, uho, koža, usta, debelo črevo, jetra, tanko črevo, okostje, srce, vrat, ledvice, nos, trup, možgani, pljuča, kost, noga, mišice, roka in lasje. Lepo se imej in adijo.